je trikrat na teden hodil na dializo po 4 ure, ki je čakal na presajeno ledvico. Ta akcija je ena mnogih, ki jih izvajamo v okviru družbeno odgovornih del v sindikatu, predvsem za namenom, da pač nekaj damo družbi. Vsekakor je tukaj zelo pomemben element promocija nogometnih klubov, v tem primeru nogometnega kluba Domžale in pa Olimpije. Gre pa enostavno za to, da se pač širšo družbo ozavesti, da transplantacija ni nekaj ni bav, da pač ljudje potrebujejo organe in da se spodbudi ljudi, da se v čim večjem številu vključijo v register darovalcev. Zdaj nogomet je en medij, kjer zelo enostavno dosežemo širši krog populacije in pa se prav v tem konkretnem primeru pa tukaj nekako poskušamo otroka razveseliti s tem, da pač damo žoge in pa da se pa zanimamo malo pogovorimo. Kako se je odzval obilo na naše dogodke? Ja, z velikim veseljem. Gre za humanitarno zadevo v organizaciji Spinsa in društvo Transplant. Upam, da smo se s svojo odložitvijo ozaveščali širšo javnost, kar je prvotni namen te akcije. Kako so se otroci odzvali, ko so vas videli? Ja, otroci so bili ful veseli, pač podelili smo tudi žoge in mislim, da so nas navdušeno sprejeli naš obisk.